Dober dan vsem. Kar se tiče kadra, Pridigar in Mejač, veste tudi sami, da sta kaznovana, ne bosta mogla nastopiti, ne bom mogel računati tudi na Džinića, Mileca in Pavličiča. Vsi ostali so nared. Na tekmi proti Nafti, ko Mejač ni nastopil, je to na njegovem mestu nastopil Mertelj in je to nalogo opravil zelo solidno. Res je, da nima veliko prakse na tem mestu, vendar je Mertelj tip igralca, kateri lahko na eni tekmi oziroma vsake toliko tu skoči in odigra na zadovoljivem nivoju. Če pogledamo to prvo tekmo, je tam po tej strani bilo več z njihove strani, to pomeni, smo imeli vsaj v prvem polčasu več težav po tem boku, tako da Mertelj svojo fizično sposobnostjo, hitrostjo, ki jo ima, mislim, da s pomočjo bočnega veznega igralca lahko to dobro opravi. Tu mislim, da ni potrebno dosti filozofirati, ampak se samo spomniti trenutka, ker v nogometu se ti v enem trenutku obrne situacija. Mi smo v Palermu, ko sta že fanta povedala, do te 35. minute bili zelo dobri, imeli svoje priložnosti in tako rekoč v enem trenutku se nam je vse obrnilo v kontrasmer. Tako da tudi na tej tekmi tako mogoče. Enostavno želimo si igrati napadalno, proti njim si lahko ustvarimo priložnosti, smo to tudi pokazali, da so tudi oni ranljivi oziroma da imamo mi sposobnost. Kot sem pred prvo tekmo rekel, da smo mi tisti, kateri smo v dobrem momentu, to res smo. Zdaj pa je samo potrebno, že kot je Josip rekel, priložnosti, katerih ne bo veliko, jih izkoristiti. Tako, kar se tiče njih, oni so že na tej tekmi pokazali, da imajo odličen prehod v napad, to vemo, to smo videli tudi na prejšnjih pripravljalnih tekmah, videli smo tudi na tej tekmi, da je prehod oziroma da ti z 2-3 pasi pridejo zelo blizu gola. Videli smo, kje so nevarni, ko jim pustiš sredino malce odprto, se en od napadalcev izvleče iz zadnje linije in tako so nam zabili gol, ki je bil Marko izključen oziroma tudi drugi, tako da tu moramo paziti. Za pred sredino, biti zelo pazljivi pri trenutku, ko mi izgubimo žogo in pa potem naše prednosti so pa sigurno te, da se zelo kvalitetno vključimo v napad z več strani, z enega boka, z drugega, tudi imamo nevarnega Iličića, Tavareša, jasno tudi in ostale. Zelo podobno s tem, da bi si želel, da ostanemo 90 minut z 11 na igrišču. Ne. Tako kot ni bila posebna pozornost posvečena pred recimo srečanjem v Palermu, fant je to svojo priložnost izkoristil dobro, videlo se je, da ko se je potem jasno izklopi priti v tekmo, ni enostavno, še posebej, če nimaš časa za se pripraviti, kot ga on ni imel dovolj. Pol v drugem polčasu je bil res dober in ne vidimo razloga, da tak ne bi bil tudi na tej tekmi. Topič. On je trenutno naš tretji vratar in on bo na klopi. Pozdrav vsem skupaj. Mislim, da smo tekmo v Palermu prvi polčas igrali zelo dobro. Torej tisti rdeči karton nas je pokopal, vendar moramo se naslanjati na prvi polčas, kajti igrali smo proti ekipi, ki igra v italijanski ligi, je visoko in mislim, da moramo na povratni tekmi odigrati
po najboljših močeh, kajti vemo, da se čudeži dogajajo in upam, da se bo ta četrtek zgodil. Dober dan vsem skupaj. Mi bomo naredili vse, da bi napredovali. Kajti dokazali smo, da smo dobra ekipa. Palermo ne narediš na vsaki tekmi 10 priložnosti, tako da upamo na najboljše in da bomo preobrnili ta rezultat sebi v korist. Vsekakor, ne vem, kaj naj rečem, mi smo si ustvarjali priložnosti, če ne bomo zadeli, verjetno ne bomo zmagali, tako da upam, da nam vse te priložnosti bomo izkoristili in da bomo to želeno napredovanje dosegli. Vsekakor, moramo biti bolj skoncentrirani v zaključkih, kajti poznamo pravilo, če se ne daneš, ga dobiš, tako da upamo na najboljše.